Torej, Peter Vilfan, za vami je izjemna karijera, ne, v času nadaljanja skupne države. A se lahko spomnila tistih časov vaših? Vedno. Se pravi, zaznamovali so kaj Olimpija, Jugoplastika, Partizan? Ja, dobro, klubska moja zgodovina je vezana predvsem na Olimpijo, Jugoplastiko, Partizan, pa potem spet na Olimpijo. Najboljo je pravzaprav mojo kariero obeležila Olimpija, kjer sem se trikrat vračal. Posod, kjerkoli ste igrali, so vas navijači hitro vzeli za svojega. S čim ste se jim tako prikupil? Ja, res je. Jaz sem se prikupil navijačem v vseh sredinah, kjer sem igral. Tudi v vseh sredinah, kjer sem igral, imam še dan danes dobre odnose. Še vedno se me spominjajo navijači, še vedno jaz rad pridem tja in oni me tudi radi vidijo. Ja, moj način igre je bil tak, da sem vedno naredil še kako potezo več, kot je recimo predvsem po razmišljenih trenerjev bilo potrebno. Ne? Če sem šel v protinapad, sem obvezno žogo zabil skozi obroč. Ali sem jo zabil naprej ali nazaj ali tak ali drugačen način. Če se je dalo, sem kakšnemu igralcu žogo podal tudi med nogami, spet na jezo ponavadi trenerjev. V bistvu, jaz sem vedno gledal na košarko kot na šport, ki ga igramo zaradi ljudi, zaradi gledalcev, zaradi navijačev. Da uživam jaz in da uživajo tudi oni. Recimo v Partizanu imate status legende. Ja, jaz sem bil v Partizanu samo eno sezono, eno leto, ko so izdali tisti almanah ob eni visoki obletnici Partizana, sem celo jaz tam opazil začudeno, da sem menda tisti, ki je dosegel največ koše v eni sezoni, 1008, ja, se vidi, da je pisalo v tistem. Ja, v Partizanu sem postil tudi, moram reči, dober pečat. Res pa je, da sem imel tudi sjajne soigravce, jaz sem igral recimo z Obradovićem, z Đorđevićem, Marićem, Grgovićem in tako naprej. Vse znanimi igravci že v tisti nekdani Jugoslaviji. Evo, zdaj ste mi že odgovorili na naslednje vprašanje, ne? Še danes držite ta rekord s 1008 točkami, ne? Ja, mislim, da ja. Če vi pravite tako, zagotovo ste preverili, če je temo tako, potem ja, in to je seveda en tak lep spomin, no, nekaj lepega, kar ostane za tabo. Ampak rekordi so, da to se rušijo, nekdo ga bo sigurno zrušil. Bili ste pomemben član takratne jugoslovanske reprezentance, med drugim ste zbrali zlato bronasto medaljo na evropskem, na svetovnem, srebrno bronasto na evropskem. Kaj pa ta del karijere, najbrž vam to še posebej? Ja, dobro, ta del je seveda vedno nekaj posebnega, ko ti osvojiš zlato medaljo na svetovnem prvenstvu in ti si na vrhu sveta. Nihče ni nad tabo, seveda v tistem trenutku se počutiš božansko. Ne? To je dejansko nekaj, zaradi česa se začneš ukvarjati športom, v mojem primeru s košarko. In jaz sem od malih nog, od tistega trenutka, ko sem začel, verjel, da bom nekega dne igral za jugoslovansko reprezentanco in verjel, da bom seveda nekega dne tudi svetovni prvak. In to je bil cilj, ki sem ga zasledoval dan in od 24 ur na dan in ki se mi je že zelo zgodaj pravzaprav uresničil. In potem je prišla slovenska reprezentanca in ste bili prvi kapetan. No, to je pa ena od zadev, ki jo vedno omenjam v vsakem intervjuju, v vsakem pogovoru, kadarkoli je govora o košarki. Mi smo takrat dobili svojo državo. To dobiš enkrat, to je enkraten dogodek, enkraten zgodovinski dogodek in dobili smo seveda tudi svojo državno košarkovsko reprezentanco. Mi smo to vsi takrat doživljali zelo čustveno. Vse te dogodke, za mene je bilo pa seveda posebna čas, zadovoljstvo, veselje. Težko pravzaprav opišem, da sem bil res prvi kapetan te prve naše prave slovenske državne reprezentance in jaz to dajem obok vsem svojim uspehom in rezultatom, ki sem jih dosegel v karieri. Kakšne pa so bili te prvi koraki slovenske reprezentance? Prvi koraki so bili zanimivi. Bilo je tudi nekaj zmede, bilo je veliko improviziranja, morali smo se znajti, ker naenkrat smo bili mi svoja, naša reprezentanca. Mnogi so takrat govorili, še posebej na področju te bivše Jugoslavije, da je slovensko košarko konec, da smo pač bili recimo temu nek privesek te jugoslovanske, da smo imeli sjajne igralce, seveda skozi zgodovino, ampak ponavadi je bil eden, redko sta bila dva v tej reprezentanci in da seveda tudi v klubski košarki ne bomo dosegali kakšnih vidnih rezultatov. Ampak zelo, zelo hitro se je zadeva obrnila. Mi smo zelo hitro prišli na prvo evropsko prvenstvo v Nemčijo, mi smo zelo hitro dobili vrhunsko Olimpijo, ki je igrala v evropskih tekmovanjih pozneje, seveda dolga, dolga leta v Euroligi in smo postali resen faktor v tej evropski in tudi svetovni košarki. Prej ste že omenil to potezo več. Kako bi se Peter Vilfan znašel v današnji košarki po današnjem razmišljanju trenerjev? Jaz mislim, da bi se v današnji košarki znašel še veliko bolje, kot sem se v tisti. Danes je košarka veliko bolj sproščena. Poglejmo samo NBA ligo. To je igra na odprtem igrišču. Zakaj je Luka
dodatno tako uspešen. Luka bi bil uspešen v katerikoli košarki, ampak v tej, ki se zdaj igra v ligi NBA, je pa on izjemen. Ne? Eden najboljših, če ne najboljši. Ne? Jaz sem imel rad tako košarko. Košarko hitrih akcij na odprtem igrišču, veliko protinapadov, atraktivnih potez, zabijanj, trojk in tako naprej. Mislim, da bi se brez težav znašel tudi v tej. Pa je še tok romantike, kot včasih? Romantike je malo manj. Jaz upam, da se bo počasi začela tudi vračati, da bo manj v ospredju seveda predvsem in samo rezultat, čeprav jasno, v vrhunskem športu in v vrhunski košarki je rezultat pomemben, da ne bo več seveda samo kapital in denar, ampak da bo prišel na vrsto spet užitek, zadovoljstvo, romantika, tako kot sem rekel, ne, poteza zase in za druge oziroma za gledalce. Ko so pri tej potezi, pa tudi pri Partizanu prej še ena zanimiva anekdota v zvezi s Partizanom oziroma z Bobanom Petrovićem, kaj se takrat zgodilo? Ja, to je ta znamenita zgodba. Še dan danes, torej po 30-40 letih, ko pridem v Beograd, bil sem pred 6 meseci, bil na od televiziji in obvezno se vsak pogovor, razgovor konča s tem vprašanjem. Ne, kaj je bilo pa takrat? Ja, nič, midva z Bobanom Petrovićem sva naredila eno potezo, ki je ni nihče prej še nikoli naredil. Midva sva prijatelja, dolgo časa sva igrala tudi v teh reprezentancah, mlajših pa potem starejših, jugoslovanskih. In na tisti tekmi, ki je bila pomembna tekma play-offa, mi smo v Velenju igrali prvo tekmo, jaz sem dal 45 točk na tisti prvi tekmi in potem se je njihov trener odločil, da me bo pokrival na tej tekmi Boban Petrović, 2-7, visok, hiter, eksploziven in tako naprej, ker me pač njihovi branilci niso bili sposobni zaustaviti in tekma se je začela. No, v nekem trenutku sem jaz, ne vem zakaj, kako mi je prišlo to v glavo, ampak to je bilo značilno za mene v tistem času. Sem rekel, Boban, če ti jaz podam žoga, boš mi vrnil. Seveda je rekel, ne, nisem dal seveda nekaj. Le ni bilo tako enostavno to narediti. Čez ene 2 minute, 3 jaz spet. Boban, če ti dava, boš mi vrnil. Bom, je rekel, ne. Pa spet nisem bil siguren. In potem tretjič, pravim, Boban, mi smo zdaj v napadu, Olimpija, seveda, če ti dam žogo, a boš mi vrnil. A bom, je rekel, sem rekel, Jelene, ti tvoje. Ne? Včerka je pa Jelena, ki sem jo seveda tudi dobro poznal. Jelene mi moje, je rekel. V tistem trenutku sem mu dal žogo. Ko je Boban dobil žogo, so Partizanovi njegovi soigralci vsi stekli v protinapad. Moji so se vsi vrnili v obrambo, sodnika sta stekla na ono polovico, midva sva bila pa na tej strani na vrhu rakete in potem molk najprej v dvorani, sodnika sta zapiskala prekinitev, nihče ni vedel, kaj sploh narediti. To je trajalo ne 5 minut, ta prekinitev, pogovori na zapisnikarski mizi, kaj je zdaj to, kaj ne. In potem sta se sodnika, spomnim se Srdu, če je bil iz Reke in Belego iz Peči, sta se obrnila in sva dobila tehnična napaka Wilfan, tehnična napaka Boban Petrović. E, zdaj ste delali na delovanje. Zakaj tehnična napaka? Ja, tehnična. Zakaj? Rekel, dajte mi razložiti, zakaj sva dobila tehnično napako. Spet prekinitev, se grejo dogovarjati, ne morajo ugotoviti, zakaj so nam dali. Se obrneta sodnika zaradi omalovaževanja play-offa. No in potem sem jaz, seveda, še nisem bil čisto miren, to je bil spet ena značilnost moja iz tistega časa, tako da sem dejansko dobil še eno tehnično napako in sem bil potem izključen na tisti tekmi. Je pa bilo v bistvu za Partizan to slabo, ker je Boban Petrović imel, mislim, na drugo ali tretjo tehnično napako, pa ni mogel igrati na naslednji tekmi. Ampak se pravi, poteza, ki jo še dan danes o njej govorijo, leta 1999, torej pred letom 2000, decembra so jo pa v Beogradu v Srbiji vrteli kot eno od 10 najpotez stoletja v košarki na tistem času. Eno malo drugače, ne. Omenili ste številne znane košarkarje, s katerimi ste igrali, pa proti. Bi koga izpostavil še po zemlji? Najprej moram seveda Krešimira Čosića. Čosić je, ravno kar so Hrvati delali eno anketo, so mi klicali 5 najboljših hrvatskih košarkov. Jaz sem dal na prvo mesto Čosića. Čosić je bil legenda. Čosić je bil igralec, ki je spremenil evropsko košarko, jugoslovansko in evropsko in svetovno, če hočete. Lahko bi igral v NBA, lahko bi igral pravzaprav kjerkoli, ampak se nikoli ni za to odločil. Igral sem Slavničem, Kičanovićem, Dali Pagićem, Deli Bašićem. To so ne samo vrhunski igralci, to so vrhunske osebnosti, to so ljudje, ki so pritegnili mase za sabo, ki so jih ljudje oboževali in predvsem pa so to bili ljudje, ki so bili tako predani košarki, to so bili, jaz pravim, psi, oni so bili zmagovalci, oni so bili pripravljeni za zmago narediti čisto vse in so to tudi naredili. Igral sem z Draženom Petrovićem v jugoslovanski reprezentanci skupaj, igral sem velikokrat proti njemu, igral sem proti Kukoču, Rađi, igral sem proti Divcu, Paspali, Đorđeviću, Obradoviću i tako naprej. Ne? V bistvu bi lahko naštevao zdaj, ne vem, 50-60 igralcev, ki so
prepoznavni, s kateri bi pali proti njim sem igral. Se je pa nekaj Slovencev, ki ste igrali tudi proti Michael Jordan? Ja, nekaj pa nas je, to je pa res. Jaz sem igral dvakrat, prvič v Chapel Hillu leta 1981 in potem še naslednje leto v Zadru, kjer je gostovala ena taka mešana ameriška ekipa. V Chapel Hillu sem bil tisti, ki sem moral pokrivati Jordana, Boša Tanjevic se odločil, je rekel, ti si dovolj hiter, eksploziven, skočen in tako naprej, je rekel, držiš ga, žoge ne sme videti. Ne. Dejansko sem ga držal dobro, ene 8-9 minut, ene 9 minuti mi je otekel za hrbet, pobegnil, dobil eno sjajno podajo in seveda zabil, tako da je bilo no, navdušenje cele dvorane in ravno nasprotno pa je bilo na klopi razpoloženje. Boša Tanjevič je vstal in je skoraj znorel. Kako si mu lahko dovolil, kako mu lahko pustiš, da dobi žogo? Sem ti rekel, da ne sme videti žoge in to, pa se je rekel, pa se je bila prva šele, no, pa se to ni tam en indijanc, to je Michael Jordan, na klopi, je rekel, sedi. No, drugi smo pa igrali v Zadru, jaz sem tam dal, mislim, da 26 točk, Jordan jih je dal 24, smo pa tekmo zgubili s košem v zadnji sekundi, Paxson je bil tisti, ki je dal tist koš, ampak eto, lepi spomini, no. In še eno stvar imam s tiste tekme v Chapel Hillu. Po tekmi stojim na sredini igrišča, zraven stoji Jordan in pride en fotograf. In o, se je neko super, zdaj bom imel fotko. Ne? Takrat na igrišče naenkrat pride Slavnič in pravi, šta radiš? Se neko pa, da se slikamo. Ne? Je rekel, jel te molijo, a te je prosil, da slikaš? Ne, je rekel. Slačelnica je rekel, ti si boljši, je rekel, ne on tebe prosi, da se slikaš in nimam slike z Michaelom Jordanom na igrišču, nažalost. No, omenili ste te spomine in se lepo navezuje naprej, leta 2004 je šla vaša autobiografija. Ste tudi pionir, pravzaprav, bova rekla, na tem področju, ne? Eden izmed prvih športnikov. Zakaj ste se odločili za? Torej, jaz sem imel že nekaj let ponudbe različnih piscev, da bi seveda napisali autobiografijo. Jaz moram priznati, da se moj odgovor je vedno bil, ne vem, jaz sebe ne vidim kot nekoga, tako pomembnega, nekoga, ki je imel tako zanimivo življenje, čeprav sem imel kariero tako in drugačno, pa sem počel take in druge stvari, da bi to bilo vredno autobiografije. Potem sem imel s Tadejem Golobom en intervju za Playboy na 9 stranih. In ko sem videl, kako je Tadej Golob prenesel vse tiste moje misli, vse tisto, kar sem govoril, in ko je Tadej prišel s ponudbo, da to narediva, sem se strinjal. Midva sva leto in pol delala to, pisala to autobiografijo, v bistvu je bilo tako, da sva sedela, on je snemal, jaz sem govoril ure in ure, vmes sem obiskal recimo Maribor pa svojega prvega trenerja pri pionirjih, pa še nekatere druge, govoril in vse, sem malo preverjal, če se vse čisto to, što spomnim, ampak dogovor je bil, tudi če bo trajalo leto in pol pa dve, če jaz ne bom zadovoljen na koncu, tega ne bomo objavili. In na koncu sem bil, ker Tadej Golob je na zadnji sjajen pisec in tako sva ja, orala ledino na nek način. Kolikrat se je pa prebral oziroma kdaj na zadnji? Nikoli. Ne? Nikoli cele skupaj. Prebral sem vsako poglavje, ko je bilo dokončno oblikovano pa napisano, smo ga dali na stran, smo rekli, to je v redu. Še vedno je nisem doma, jih imam seveda nekaj teh knjig tam in še vedno je nisem začel brati. Imam pa v spominu praktično skoraj, da vsako poglavje, ne da ga lahko od stavka do stavka ponovim, ampak bolj ali manj vem vse, kar piše na to. Glavna knjiga je polna anekdotna, tale naša poletna rubrika se pa imenuje Minuta odmora. A nam lahko zaupate vašo najbolj nenavadno minuto odmora ali pa... Najbolj nenavadno minuto odmora. Kaj se zgodilo, kaj med minuto odmora ja, v karieri? Ja, lahko. Igrali smo v Splitu, tekmo Jugoplastika Olimpija, izjemno tesna tekma, za Jugoplastiko so igrali Kukoč, Rađa, Ivanović, Perasović in tako naprej, tista sjajna generacija, naš trener je bil Vinko Jelovac. Tekma se približuje končnici, napeto Malković je bil trener Jugoplastike, time out vzame Vinko Jelovac, vzame time out, v Splitu so bile tako tiste klopi takole spodaj, malo pod niže od parketa, ne, mi se usedemo, Vinko Jelovac vzame time out in stoji in nas gleda. In zdaj mine 10, 20, 30, 40, 50, 60 sekund. Niti besede Vinko ne spregovori. V enem trenutku eden od gledalcev od zadaj, ker je bila tišina, na drugi strani Malković, ki ni vzal time outa, ves čas govori, riše, piše na tablo, razlaga in tako naprej. In zakriči en od gledalcev. Mene so takrat, ko sem jaz igral v Splitu, klicali Vili, ne Peter, zato ker je bilo 5 Petrov Jugoplastik in so mene podkrstili za Vilija in se je en tam od zadaj iz publike tišina je bila tak zadrl. Vili, kaži nešto! In na koncu time outa je Vili samo rekel, ajde igrajte, pa se je usedel. Očitno je bil nekaj zelo jezen, pa nezadovoljen s tem, kako smo igrali. Čeprav smo potem tekmo zgubili za eno samo točko na koncu.
Tako kot na igrišču se odlično znajdete tudi za mikrofonom za, na komentatorskem mestu. Kako je pa do tega prišlo? Je to že nekdaj neka ljubezen, hobi? To je bila pa ena, spet ena velika želja že iz rane mladosti. Ne čisto iz rane mladosti, ampak ko sem šel prvič v Ameriko, ko sem bil prvič tam, smo seveda v tistem času gledali tudi televizijo. Ogromno je bilo že takrat športnih kanalov, to je bilo nepojmljivo za, za tukaj v Jugoslaviji, kjer smo mi živeli, mi smo imeli pač koliko, 2, 3, 4, ne vem, 5 programov športnega, nobenega in tako naprej. In potem smo mi po dnevi trenirali pa igrali, po noči smo pa cele noči gledali seveda te športne programe, košarko, vse kar pač je bilo na sporedu. In jaz sem tam ugotovil eno stvar, da večina prenosov poteka tako, da je tisti glavni komentator, novinar, profesionalec in da je zraven eden ali pa celo dva bivša športnika, ali sta to košarka, ali to ameriški nogomet ali katerikoli drugi šport. In jaz, ko sem to poslušal, je meni v glavi naredil tisti klik, tako kot mi je toliko krat v življenju in je padla že takrat, to si upam trditi odločitev, to bom tudi jaz počel nekega dne. Ampak potem so seveda minevala leta in jaz, ko sem šel potem v vojsko, 1980. leta sem šel v vojsko, v Sarajevo sem moral iti, no in v Sarajevo se je odvijal tisti interkontinentalni pokal v klubski košarki. Bosna je bila 1979. leta evropski prvak in potem so oni organizirali ta pokal. Komentator je bil Žibrat Miha iz televizije Slovenije, jaz sem bil v vojski in oni so me poklicali. Ti si v Sarajevo v vojski, kaj pa če bi ti kot sokomentator poskusil? In jaz sem seveda so mi dovolili v kasarni, da sem lahko šel, v uniformi sem bil na teh prvih tekmah in sem seveda komentiral skupaj z Žibratom. Reakcije so bile in na televiziji in v Sloveniji in tako dobre, ampak potem je moralo miniti seveda še kar precej časa, vse do leta 91, ko sem potem isto z Miho Žibratom komentiral evropsko prvenstvo v Rimu, evropsko prvenstvo, na katerem potem Jure Zdovc ni igral velikega finala, ne, zato ker se je začela vojna v Sloveniji, mi smo bili tam, in tako se je v bistvu začela ta pot. Potem sva midva še ne 3-4 leta delala skupaj, na to pa sem jaz začel zadeve delati samostojno. Gledalce mi všeč, ker ste res iskreni, neposredni in predvsem ne skrivate svojih tudi čustov, ne. Lahko za konc mogoče podoživiva, se zdaj, kaj bom omenil, kjeri dve tekmi, boste tudi sami vedeli takoj. Olimpija Makavi leta 2007. Ja, Olimpija Makavi. Torej, vedno, človek ima vedno, vsak ima nekje v sebi nosi eno ali pa dve neke strasti oziroma dve zadeve, ki sta mu pač posebej pri srcu. Ena je seveda Olimpija, v kateri sem tako dolgo igral in potem to zadovoljstvo se lahko te tekme komentiral, ne. In ko ena Olimpija seveda igra proti enemu Makabiju, ga spravi na kolena. To je bilo, jaz sem to doživljal, kot da sem zraven, kot da jaz igram. To je za mene bil uspeh tudi, ne. In to sem poskušal prenesti tudi jasno gledalcem, ne, v Tivoliju. In Tivoliju, hramo košarke, ti položiš na pleča enega takega velikana. Ja pa to moraš pokazati čustva, to moraš pokazati zadovoljstvo, veselje, pa če je potrebno, moraš tudi kričati. In ja, ljudje so to pač seveda dobro sprejemali. In pa druga 10 let kasneje, ne? September. Ja, 17. Druga je pa, ampak to je bila cela serija takih tekem, ne? Ampak seveda tista češnja na torti je bilo pa veliki finale, ne? To je pa takrat, jaz mislim, da sem rekel po tekmi, ali celo prenosu, vse se ne spomnim zdaj, če nikoli več ne komentiram nobene košarkarske tekme, jaz sem svoje tudi na področju komentiranja naredil. Še vedno tako razmišljam, še vedno bo to, pa karkoli se bo že zgodilo v prihodnosti, dobro. Daj, da se zgodiš še enkrat, da bomo svetovni prvaki, ne, pa da bi jaz lahko, ampak mislim, da je to to še vedno velja, ne. To je vrhunec, več ne moreš doseči. Ja, pa zaključal bom te, hvala lepa. Hvala vam.